Ženska pomlad je, po mojem mnenju, se tisto, kar je omogočilo, da se Slovenija demokratizira in osamosvoji. Zelo širok pojem in zelo veliko ljudi se je prepoznalo v tej barvi političnega programa in Demos, ki je to večina množnosti, če je bil zelo široka koalicija. Takrat, ko se Slovenija osamosvajala, so nastale tudi neke središnje vrednote Slovenije ali pa so se dodatno utrdili. In vedno, kadar tisti, ki upravlja z državo, delo nasproti s temi vrednotami, država zaide v kritiko. Tiske v tej kritiki. In zaradi tega ni odveč, oziroma je popolnoma pravilno, da se govori o tem, da je slovensko pomlad tudi v tem času v Sloveniji upanje, s tem, da je treba to slovensko pomlad bolj kot v političnem smislu razumeti v smislu vrednot. Teda pa so vrednote tudi osnova vsake resne politike in tiste stranke, ki delajo in trdijo drugače, se pokraj izginejo iz političnega prizorišča.